Lep pozdrav iz Burjomija, zdraviliškega kraja, znanega po mineralni vodi, ki je številka 1 izvozništva v Gruziji. Tukaj so vrelc odkrili že pred več kot 150 leti, pravi razmah pa je kraj doživel v sovjetskih časih, ko je bil ena izmed najbolj priljubljenih počitniških destinacij. In ker smo malo na tesnem s časom, si ga bo ogledala kar med tekom. Evo ga vrelc! Zdaj pa topla. Ja, zdaj pa ta prava. Da vidim. Ja, topla. Po mojem, ker sem mladi v redu, ampak ima mehurčke, ja. Tako malo me na Šmarješke spominja. Z Burjomijem v roki, na pot proti Alt-Halcike. Zdaj smo v Alt-Halcikeju, oziroma na tem gradu, ki izvira iz 13. stoletja. Pred dobrimi 10 leti je bil dodobra obnovljen. Kar pa je tukaj zanimivo je, da je bil v vsej tej zgodovini pod različnimi oblastmi, tako da imamo tukaj od cerkva do mošeje, do vseh možnih stvari, je kar en tak konglomerat različnih stavb. Zdaj si bova pa pobližje ogledala starodavno jamsko mesto Vardzija, ki je bila nekdaj dom 50 000 ljudem. Predstavljajte si, da je to samo del tega, kar je bilo včasih 19 nadstropij, več kot 600 sob in pa 25 vinskih kleti. Zdaj smo v hladni sobi. Pa ne sem, ker je zunaj vroče, ampak ker je bil to njen namen. Kakšne ozke štengice. Je kaj? Ne vem. Svetlobe? Ne. Ne? Zdaj gremo v pol nekam gore. Oj. No, bože mili. Kam sva prišla? Zelo visoko sva. Ampak tle je 19. Je. Med ptiči nekje. Vardzija pa ni samo spomenik, je tudi aktualno prebivališče menihov. Tukaj oni živijo, tukaj naprej se ne sme iti, ker to je aktiven samostan. Dobro jutro. Zbudila sva se v Calki, to je na jugu Gruzije, prespala pa sva v takomle šotoru z razgledom na ta čudovita drevesa, zvezde, sva šla pa ven gledati. Le streljajo od najnega prenočišča, pa sva pri temle Diamond Cass Bridgeu, 240-metrski most, ki so ga postavili v tej regiji predvsem z namenom spodbujanja razvoja turizma.
Nič, greva preveriti, kako izgleda hoja po tem steklenem mostu. Vendar da ni za tiste, ki se bojijo višine. Tamle naprej so še eni glampingi. Je pa ta 1,5 km dolga pot speljana tako, da se gre najprej do slapa, potem pa prideš na most na drugo stran. Se nam zdijo pa pri tej atrakciji kar požrešni, ne? Ja, vsaka stvar stane. Prišla sva do tehle slapov. In strinjava se, da je ta naravna znamenitost precej lepša, kot pa človeška nad nama. Tla so zamenjena in sva na mostu. Torej panorama. In pa en ogromen kristal. Zdaj pa, če si dosti pogumen ali pa neumen, greš lahko pa tudi čez tudi s kolesom. V sredini tega diamanta je tudi restauracija, ki je v Guinnessovi knjigi rekordov. Je namreč kar 280 metrov nad tlemi in je najvišje ležeča obešena struktura. Zdaj pa se premikamo proti vzhodu države, od kave proti vinu. Od kave k vinu, sva rekla. Zdaj sva v vinski pokrajini Kaheti, v družinskem vinogradu, kjer poročajo, da letos sezona ni najboljša, predvsem zaradi veliko sodre in spremembe temperature. Začela se je pojedina ob vinski degustaciji. Imamo vsega možnega od hačapurija do odžahurija. Plavna zvezda pa je seveda vino. Imamo saperavi rdeče in pa neko belo, ne vem že kaj. V teh posebnih skodelicah pa se jim reče pijala. Tako da ne znamo več, ne, kako se reče. Pašihuri. Tako da bomo kar po domače. Na zdravje. Na zdravje. Lep pozdrav iz Signagija, osrčja regije Kaheti, znane po vinu. To mesto s 3000 prebivalci pa si je zaslužilo prav poseben nadimek, in sicer gruzijska Toskana. Le zakaj? Vino je v regiji Kaheti tako pomembno, da je v bistvu povsod, tudi v grbih, v klopcah. Najin vodič očitno. Sinjagi se imenuje tudi mesto ljubezni, verjetno tudi zaradi tega, ker imajo upravno enoto odprto kar 24 ur na dan, tako da se v bistvu lahko poročiš katerokoli uro v dnevu, dan v tednu. Kaja, kar greva?
Mam jaz eno boljšo idejo za početi zdajle. Ok. Boljš, da delamo hačapuri. Dober dan, delamo hačapuri. Notri gre, poleg moke seveda, pol litra jogurta, malo kisle smetane in pa sončnično olje. In to je praktično vse za testo. Testo smo zdaj dali v krog, noter je Meretian cheese, se pravi sir, gruzijski. In zdaj pa naredimo tako velik krog, ker imamo ponov veliko. Dobro si spekel. Evo naju, nazaj sva v Tbilisiju, srečno in varno, kar pa ni tako samoumevno. Vožnja po Gruziji je pač res čudovita, ker država je čudovita, ampak ta vozniški del je pa bolj tako. Res, pričakuj nepričakovano je nek moto, ki se ga voznik drži. Od tega, da smo na avtocesti videla pešca. Avtomobil, ki je prehiteval rešilca s sireno. Krave so itak običajne. In pa dvopasovnica lahko vedno rata, več pasovnica, pa ves svet je parkirišče, ne? Ampak, kakorkoli priporočava, da si rendate avto in ogledate to čudovito državo, ker ponuja res ogromno. Priporočava. Do naslednjič. Bye.